Učenci, ponovno pozdravljeni. Za danes nam je ostalo najslajše. To pomeni, spet je prišel čas za oviranje češenj na vrhu torte. Danes bomo namreč spoznavali izpostavljene zanimivosti v dinarsko-kraških pokrajinah. Ampak za začetek pa najprej hitro zemljevid v roke, hitro poglejte, če še veste, iz zemljevida vam prebrati vse slovenske dinarsko-kraške pokrajine. Seveda po skupinah. Najprej visoke planote, potem pa še, kaj imamo na drugi strani reliefne dvojnosti, ravnike in pa podolja. Ko ste to naredili, pa začnimo z obiranjem češenj. Poglejmo torej, katere so izpostavljene zanimivosti v slovenskih dinarsko-kraških pokrajinah. Zakaj že to počnemo? Zaradi tega, da potem, ko se bodo stvari normalizirale, ko bomo spet lahko odšli na izlete po Sloveniji, da bomo v katerikoli konec Slovenije se bomo odpravili, da bomo tam imeli en svoj lasten seznam, celega kupa stvari, kaj si pogledati, kaj je tisto tam najbolj zanimivo. No, in začeli bomo z rjavimi medvedi. No, moder kvadratek nas vodi v učbenik k članku na strani 110. No in najprej preberite o članku o rjavem medvedu in se vemo kako. Ne samo, da jih znamo našteti, o vsaki izmed teh izpostavljenih zanimivosti tudi znamo povedati en stavek, zakaj je to tako zelo, zakaj je to takšna posebnost, da jo je vredno izpostaviti. Ker vzemite si čas in preberite. No, kaj ste izvedeli? V učbeniku piše, da ne bi bilo od 400 do 500 medvedov v Sloveniji. Vendar je ta učbenik že kar nekaj let star. V tem času se je rjavi medved zelo namnožil in realna številka je, da jih je danes v Sloveniji že kar okoli 1000 plus minus 100 tam nekje. In prav največ rjavih medvedov je tu v dinarsko-kraških pokrajinah. Zakaj pa? V kakšnem okolju, v kakšnem naravnem okolju, v katerem se zadržuje medved. To so gozdovi in seveda, če smo rekli, da je tu največ gozdnih površin v Sloveniji, potem je logično, da se bo tu zadrževalo tudi največ medvedov. No, zakaj pa to izpostavljamo kot neko zanimivost? V bistvu nam je medved tako zelo vsakdanja stvar, dobro, večina od nas ga v živo še ni srečala, vendar pa v šoli, v javnosti se ves čas pogovarjamo o medvedih. Saj nekako zdelo se nam je, da v Sloveniji znamo sobivati z medvedom, čeprav v zadnje čase, ko se jih je toliko namnožilo, to sobivanje postaja problematično. Kajti medved je sicer rastlinojeda žival, ampak ko je pa tudi zelo sladkosneda žival in predvsem mu zavoha hrano, ki jo ljudje, pa smo spet pri odlaganju odpadkov ali neprimerno odlagajo na divjih odlagališčih po gozdovih oziroma, ko medved zavoha, da so odpadki po koših za smeteh, gre v naselja in se tam kar sam postreže s to hrano po koših za smeteh. V tem primeru medved postane za človeka nevaren in ga je potrebno odstraniti iz okolja. Še huje pa je, ko medved pride na nek pašnik, kjer je neka živina in tam ga prime svojevrstna lakota in se spravi potem na to ubogo živino in naredi celoten masaker. To zdaj sicer ni zanimivo, s katero bi rad, da si zapomnete rjavega medveda. Vendar pa v nekih mejah normale, če je teh zveri ravno pravšnje število, če se znamo tudi mi primerno obnašati, potem lahko bivamo vsaj v takšnem okolju, kjer je izredna gozdnatost, kjer je zelo malo naseljenosti, takrat lahko človek normalno sobiva z medvedom in tudi v običajnih razmerah, če gremo v nek tak gozd, kjer se zadržuje medved, če smo dovolj glasni, seveda to zdaj ne pomeni, da smo preglasni, ker potem bo zbežalo
vse življenje kilometre daleč stran od nas, če bomo preglasni. Ampak če smo zmerno glasni, če delamo nekaj hrupa, če se normalno pogovarjamo, potem nas bo Medo dovolj hitro zaslišal in načeloma si Medo ne želi stika s človekom, tako da bo dokaj hitro preventivno sam ucvrl. Če pa smo preveč tiho, potem pa znamo medveda presenetiti in takrat je pa še posebej problematično, kadar srečamo medveda z mladiči, medvedko z mladiči. Takrat je pa to lahko srečanje človeka z medvedko z mladiči, je pa lahko zelo, zelo nevarna situacija. Ampak kot že rečeno, temu se da normalno izogniti se, če smo v gozdovih ravno prav glasni. No, ampak še enkrat, zakaj to izpostavljamo kot zanimivost? Torej, v Sloveniji medved je kar že precej. V mnogih drugih državah, v Evropi pa po svetu, medvedov več ni. Torej, smo ena izmed redkih držav še na svetu, ki medvede ima. In to tudi pomeni, da se medvede, seveda v posebnih razmerah, v posebnih varovanih razmerah, da tudi ogledati v živo v njihovem naravnem okolju. In sicer preko lovskih opazovalnic. Seveda se tega podviga ne lotevamo sami, ampak samo v dogovoru z lovskimi družinami, ki organizirajo tovrstne oglede. In tovrstni ogledi postajajo med ljudmi, za katere, ki vejo za to možnost, res zelo zanimiva turistična atrakcija. Od vse posod prihajajo ljudje gledati naše medvede in recimo na teh lovskih opazovalnicah, kjer so nekako najboljše točke za ogled medvedov, kjer so stalne medvedje poti, to seveda v glavnem poteka po noči, ne čez dan. Tovrstne lovske opazovalnice so v teh najboljših terminih, ko je, bi rekel, zagotovo, da boste v živo videli medveda, so termini zapolnjeni po več mesecev ali pa morda kar po celo leto vnaprej. Tako zelo veliko zanimanje je za ogled rjavega medveda. Tako da, če ste kjerkrat za kakšno adrenalinsko aktivnost in bi si želeli videti v naravnem okolju rjavega medveda, pozanimajte se, katere lovske družine to organizirajo, dovolj zgodaj se pozanimajte, da dovolj zgodaj vnaprej rezervirate termin in doživeli boste res eno zelo adrenalinsko doživetje. Nikjer drugje se ne da kaj takega videti kot pa pri nas v dinarsko-kraških pokrajinah. No, gremo naprej. Naslednji biser ga poznate. Postojnska jama. Tolikokrat smo jo že omenjali, pa preberimo na strani 111, morda pa tokrat vendarle izvemo še kaj novega. Ko boste prebrali, nadaljujte z ogledom tega posnetka. No, torej, kaj bi lahko rekli o Postojnski jami? To je naša najbolj obiskana turistična znamenitost. V učbeniku je še zastarel podatek, da je več kot pol milijona obiskovalcev, zdaj je ta podatek že več kot milijon obiskovalcev letno. No, in že v prejšnji temi, torej ko smo govorili o predalpskih pokrajinah, smo govorili o UNESCO-jem seznamu zaščitene naravne dediščine. Kdorkoli je že bil v Postojnski jami, pa še kakšni drugi jami, vse so slikovite, vse so zelo lepe, privlačne, nenavadne. Vendar, kdo je videl Postojnsko jamo, se verjetno strinja s trditvijo, da je Postojnska jama najlepša kraška jama na svetu. Toliko, kolikor ima enega kapniškega bogastva, takšnega ali drugačnega, toliko enostavno nima nobena druga kraška jama na svetu. In bi lahko pomislili, da se tudi Postojnska jama zaradi teh svojih lepot nahaja na UNESCO-jem seznamu zaščitene naravne dediščine. Pa vendar temu žal ni tako. Postojnska jama ni, ali pa recimo še ni na UNESCO-jem seznamu zaščitene naravne dediščine. Zakaj pa ne? Več je razlogov za to, vendar je UNESCO zelo jasen. Če
želimo uvrstiti na seznam neko stvar, ki torej na naravni seznam zaščite naravne dediščine mora biti res nedotaknjena. Turizem v Postojnski jami je pustil svoj davek in največji davek je jamska železnica. Spet je ena izmed redkih, če ne skoraj ne edina jama na svetu, po kateri se lahko peljete z železnico. Je tudi res, da toliko, kot je velika in te ta najlepše lepote se globoko notranjosti nahajajo, se tudi težko predstavljati, kako bi sicer na drugačen način ljudje lahko vse te lepote videli. Vendar ta poseg, takrat, ko so ga naredili, seveda UNESCO še ni bilo zaščitenega seznama naravne dediščine, takrat je bil odnos do okolja tudi še drugačen, takrat niso o tem razmišljali, vendar pa verjetno je eden izmed glavnih razlogov, zakaj Postojnske jame še nimamo na seznamu zaščitene naravne dediščine, ravno zaradi te jamske železnice, ki je precej spremenila jamsko okolje. Bomo pa videli, so poskusi želje, da bi vendarle Postojnsko jamo tudi nekako umestili na UNESCO seznam zaščite naravne dediščine, ampak bomo videli, potrebno bo še veliko napora, truda in preprečevanja, seveda bo PC Postojnska jama to nedvomno tudi ne zaslužila. No, in gremo k naslednji izpostavljeni zanimivosti, tudi to že poznamo, tudi o njej smo že večkrat govorili, to je Cerkniško jezero. Morda se vam zdi, da smo o njem povedali že vse, no pa vendarle preberite članek na strani 113, morda izveste kaj novega. No, upam, da ste prebrali, kaj bi torej lahko izpostavili pri Cerkniškem jezeru. Ne toliko to, da gre za kraško presihajoče jezero, kot za to, da takrat, kadar je to dejansko največje slovensko jezero. In morda še ena zanimivost. Pri zgodovini ste se že učili ali pa smo se skupaj učili, da ga je prvi, ki je opisal, ki je nekako znanstveno razložil njegovo delovanje, da je bil to že Janez Vajkard Valvazor, no, in da si je takrat prislužil svoje vrstno priznanje, vpis na angleško kraljevo akademijo, in da se je to danes težko predstavljati, kaj to dejansko pomeni, ampak to vrstno priznanje bi bilo nekako lahko danes primerljivo z Nobelovo nagrado za znanost. Torej, to je bilo res neke vrste najvišje priznanje, ker ga je nek raziskovalec v tistih časih lahko pridobil. Torej, naš Janez Vajkard Valvazor je v bistvu res opravil eno zelo pomembno znanstveno raziskovalno delo. No, in gremo naprej. Naslednji izpostavljeni zanimivosti nimamo članka. Vam bom pa jaz povedal, zakaj je tako zanimiva. Namreč, vzemite v roke zemljevid in najdite Babno polje. Kje se pa nahaja Babno polje? Tamle boste šli najdite Cerkniško jezero in pojdite proti meji s Hrvaško. Imate neko reko, ki se ji reče Obrh, in potem tik ob meji s Hrvaško piše Babno polje. No, po čem pa je znano Babno polje? Babno polje pa drži slovenski rekord o najnižji uradno izmerjeni temperaturi. In sicer je bila izmerjena kar minus 34 stopinj pa pol. In kako, torej, kje drugje tudi v Sloveniji, predvsem v Visokogorju, so bile izmerjene tudi že nižje temperature, vendar ker tam niso opazovalnice, uradne opazovalnice, stalne opazovalnice, tiste temperature ne veljajo na Babnem polju, pa je postavljena uradna meteorološka, torej vremenska opazovalnica in torej na tej uradni opazovalnici je bila izmerjena najnižja uradno izmerjena temperatura
v Sloveniji minus 34 stopinj pa pol. Babno polje namreč je na nekoliko višji nadmorski višini, hkrati pa je zanj zelo značilen temperaturni obrat. To pomeni, v to dejansko kraško polje se temperature se zrak z nizko temperaturo uleže. In recimo to, torej večino leta so temperature na Babnem polju nižje kot drugje po Sloveniji. In recimo prvo slano imajo na Babnem polju lahko že septembra. Tako zelo nizke temperature so na Babnem polju, torej celo leto, in zime, si predstavljate, so res zelo mrzle na Babnem polju. To pomeni, živeti na Babnem polju, enostavno moraš biti človek, ki ima zelo rad mraz oziroma ki moraš biti zelo prilagojen nanj, če ste slučajno drugačne vrste oseba, ki imate rajši toploto, vročino, potem, če se boste kdaj selili po Sloveniji, se zagotovo izognite Babnega polja, kajti tam ima, po domače povedano, mraz mlade. In ima jih zelo veliko. Ok, gremo na naslednjo zanimivost. To je planota Bloke. Za Bloke smo že slišali oziroma smo jih izpostavili kot eno izmed dinarsko-kraških pokrajin. Sedaj pa še poglejmo eno zanimivost, ki jo bomo na Blokah izpostavili. Preberite članek na strani 114. No, torej, po čem so znane Bloke? Po temu, da gre dejansko za prvi primer smučanja v Srednji Evropi. To se sicer ni razvilo zaradi zabave, ampak zaradi nuje. Tudi drugačno je bilo, kot smučamo danes, ampak spet en rekord. Prvi v nečem, prvi v smučanju v Srednji Evropi. In še danes organizirajo neke tradicionalne dogodke, kjer se zberejo vsi smučari starodobniki s starimi smučmi in potem se za zabavo na tej prireditvi spustijo po strmini, tako da v bistvu, če spremljate objave v medijih, ste lahko tudi deležni nekih teh tradicionalnih dogodkov, ki opozarjajo na to lastnost, na to izpostavljeno zanimivost Blok. No, naslednja zanimivost, izpostavljena zanimivost pa je, zanjo ste gotovo tudi že slišali, suha roba. O suhi robi bomo prebrali na strani 115, ker vzemite si čas in preberite. No, kaj reči o suhi robi? To so pod izrazom suha roba, razumemo, značilne, tradicionalno narejene lesene izdelke in to za zelo, zelo dolgo tradicijo, ki v bistvu izhaja že iz srednjega veka naprej. Torej, narava ni omogočala česa drugega, pa so začeli izdelovati te lesene izdelke in kot zanimivo ste lahko prebrali, da so jih pred drugo svetovno vojno izdelovali kar 385 različnih vrst lesenih izdelkov. Po drugi svetovni vojni je zelo popularna postala plastika, izdelki iz plastike in vse to je bilo moderno in vse tisto, kar je bilo leseno, se je nekako zdelo zastarelo, nevredno, zaradi tega se je precej teh izdelkov nehalo izdelovati in ti mojstri izdelave lesenih izdelkov so skoraj da ne vsi po vrsti propadali oziroma so zaprli svojo obrt, no, v zadnjem času se pa s povečevanjem okoljske zavesti se pa tudi ti izdelki, ti trajni izdelki, ki ko se izrabijo, niso odpadek, ampak so naravni material, se je tudi zavedanje o pomenu, o kvaliteti teh izdelkov spet začelo dvigovati, tako da zadnje čase suha roba se ponovno obuja oziroma ta obrt ponovno spet cveti oziroma vsaj pridobiva, no, nekak na svojem pomenu.
No, gremo na naslednjo izpostavljeno zanimivost. V učbeniku na strani 118 jo imamo, in sicer to so belokranjske pisanice in pa zeleni juri. Pa kar oglejte si fotografije in preberite članek, potem nadaljujemo. No, o belokranjskih pisanicah ste lahko prebrali, da gre za zelo značilne pirhe, ki jih izdelujejo na poseben način v Beli krajini. Spotoma ste lahko tudi ugotovili, odkot izraz Bela krajina, da je za to več vrst, torej več razlag. Po eni strani, ker je tradicionalna noša bela, to bi bila lahko ena razlaga, druga, da zaradi brez, ki imajo zelo belo lubje, in pa tretja, zaradi belega apnenca na tem kraškem površju. No, kaj pa zeleni juri? Zeleni juri je pa lik pri jurjevanju, ki je pa najbolj znan ljudski običaj v Beli krajini ob začetku pomladi. Zeleni juri naj bi prinašal pomlad pri tem jurjevanju. S tem smo članke, ki so v učbeniku, prebrali, šli skozi, ostaja pa še nekaj izpostavljenih zanimivosti. Prva izpostavljena zanimivost sliši na ime Pragozd Krokar. No, in tu smo pa spet pri UNESCO. Namreč, najprej, kaj so to pragozdovi? Pod besedo pragozd smemo označiti samo povsem nedotaknjen gozd. Gozd, v katerega človek po nam znanih podatkih, opazovanjih, analiziranjih, zagotovo človek vanj še nikoli ni posegal. To pomeni, da nič ni sekal, nič ni sadil, nič ni ven odnesel. Tako zelo ohranjeni pragozdovi so lahko ostali ohranjeni samo v nekih območjih, kjer je bilo zelo, zelo veliko gozdov in samo recimo v sredini teh obsežnih gozdov, kajti enostavno so bili predaleč stran od katerih koli naselij, da bi se človeku dalo, ljubilo iti tako zelo v notranjost. Zato so lahko ostali nedotaknjeni. No in v Sloveniji imamo več pragozdov, torej dejansko gre za neke flike, neka območja znotraj obsežnih gozdov. To pomeni, da so povsem nedotaknjeni, povsem ohranjeni v povsem prvotnem stanju. Pragozd Krokar, skupaj še z enim drugim pragozdom, pa torej ti dve območji pa sta še dve stvari, ki sta v Sloveniji na UNESCO-vem seznamu zaščitene naravne dediščine. In to ne brez razloga, namreč UNESCO ne zaščiti kar vsakega pragozda po svetu. Pragozd Krokar je UNESCO zaščitil zaradi tega, ker po znanih raziskavah oziroma predvidevanjih raziskovalcev naj bi se v pragozdu Krokar ohranila bukev v času ledene dobe. Torej, celo v času ledene dobe je bukev rasla na področju pragozda Krokarja in ko je bilo ledene dobe konec, naj bi se iz pragozda Krokarja bukev razširila vse povsod po Evropi. To pomeni, vse bukve, ki danes rastejo po Evropi, naj bi bile neke daljne potomke bukev, ki so rasle, ki so se ohranile na območju pragozda Krokarja. Ena izmed lastnosti pragozdov je tudi ta, da človek nikoli ni v njih posegal in tudi danes ne sme v njih posegati. Ko smo govorili o UNESCO, smo rekli, da je to svojevrsten magnet za turizem. No, ampak če govorimo o pragozdu, ki lahko stane pragu samo, če človek vanj ne posega. To pomeni, prvič, nahaja se nekje globoko v
gozdovih Kočevskega roga. Druga stvar, dovoljeno je iti samo na do roba tega pragozda. Tam so tudi neke informacijske table. Noter v sam pragozd pa ne smemo vstopati, kajti čim bi vstopali, bi povzročali spremembe v pragozdu in potem to več ne bi bil pragozd. To pomeni, pomembno je, da se zavedamo pomena pragozda krokarja za evropske gozdove. Pomembno je, da vemo, da smo ponosni na to, da ga imamo na UNESCO-vem seznamu zaščitene naravne dediščine. Dejstvo pa je, da če ga bomo želeli videti, da ga bomo lahko videli samo z njegovega obrobja, van pa ne bomo smeli vstopiti. No, še dve zanimivosti bomo izpostavili v dinarsko-kraških pokrajinah. Naslednja sliši na tole ime. Skrivni jugoslovanski vojaški bunker Škril oziroma več teh skrivnih vojaških bunkerjev. Namreč, vse izhaja ven iz naravnih danosti. Rekli smo, da so tu najbolj obsežni gozdovi na Slovenskem. In že v času druge svetovne vojne je odporniško gibanje, partizani, imelo v teh gozdovih najboljše pogoje za to, da se je skrivalo in delovalo proti okupatorju. In tudi po drugi svetovni vojni v času Jugoslavije so v teh gozdovih zrasli skrivni jugoslovanski vojaški objekti. Številni bunkerji, številna zaklonišča z različnimi nameni, predvsem za primer kakšne ponovne vojne, da bi se v njih skrilo ali jugoslovansko oziroma slovensko državno vodstvo ali da bi se vojaške operacije ven iz njih izvajale ali da bi bile tam neki informacijski centri in podobno. No, velika večina teh vojaških objektov globoko pod zemljo, skritih v gozdovih. Zakaj so jih tam gradili? Zaradi tega, da bi tudi morebitni sovražniki z razno raznimi vohunskimi opazovalnimi napravami težko odkrili, kje se ti objekti nahajajo, torej morali so ostati čim bolj skriti, po drugi strani čim bolj skriti tudi pred domačo, slovensko oziroma jugoslovansko javnostjo. Zaradi tega so bili v času Jugoslavije določeni predeli dinarsko-kraških pokrajin za navadne državljane zaprti, povsem nedostopni, nisi smel tja iti, če si šel tja, so te hitro obrnili, če so bili dobre volje, če niso bili dobre volje, se ti lahko hitro še kaj zgodilo. Kaj ti tja, enostavno navaden državljan ni smel vtikati svojega nosu, če ga je preveč vtikal, je bil sumljiv in se sumljivimi se je v Jugoslaviji na sumljiv način pogovarjalo oziroma do njih obnašalo. No, ko smo se osamosvojili, je velik del teh objektov izgubil svoj prvotni namen. Velik del teh objektov danes propada, nekaj jih še vedno uporablja slovenska vojska, no, ampak vse, kar je nenavadno, povzroča zanimanje ljudi, seveda. No, in vse tisto, kar je vsaj bilo prepovedano nekoč, vzbuja še toliko večje zanimanje ljudi. In seveda to povzroča, to ustvarja turizem. Tako da pri Kočevju se nahaja, blizu Kočevja se nahaja, torej v gozdovih blizu Kočevja se nahaja ta vojaški bunker pod imenom Škril. Bil je kakšni dve leti nazaj prvič dan za oglede v javnost in seveda, če vas to pritegne, če vas ta del naše zgodovine zanima, če vas ta predih skrivnostnosti in nenavadnosti zanima, če bi radi razumeli in na lastne oči videli, kakšen bil namen teh vojaških objektov, kaj se je notri v njih počelo, kako je to zgledalo, si greste lahko ta bunker Škril tudi pogledati. Treba bo iti v Kočevje, tam najdete turistično informacijski center in tam dobite vse podrobnosti,
so namreč vodeni ogledi po skupinah v točno določenih terminih. Cena, ker pozanimajte se, kakšna je, je pa nenavadnosti turistične atrakcije temu primerna. Ampak seveda, spet smo pri dobri zgodbi. Dobra turistična zgodba se lahko tudi dobro prodaja. Notri v tem bunkerju Škril je prepovedano kakršnokoli fotografiranje ali snemanje, na internetu je dostopna samo tale fotografija, tako da dobite en občutek, en tako uvodni občutek, kako to izgleda. Za kaj več pa upam, da sem vas navdušil, da potem, ko se stanje v naši državi umiri, ko se vrne svet v običajne tirnice, da greste na kakšen lep izgled si tole zadevo pogledati. No, in ostal nam je samo še zadnji. In to je pa Muzej vojaške zgodovine Pivka. No, Muzej vojaške zgodovine Pivka s svojim glavnim eksponatom sodi spet v tisto poglavje oziroma tisti seznam, saj ni res, pa je. V Muzeju vojaške zgodovine Pivka boste videli marsikaj. Tema je seveda vojaška zgodovina. To pomeni, videli boste vse sorte vojaško opremo, največ seveda tankov, videli boste vojaška letala, videli boste helikopterje. Ko bomo pri zgodovini Slovenije govorili o slovenski osamosvojitveni vojni, boste videli tudi marsikaj iz tega obdobja. Med drugim so imeli dolgo časa razstavljeno tudi originalno zastavo, ki smo jo izobesili na dan razglasitve samostojnosti pred državnim zborom v Ljubljani. No, najbolj zanimivi eksponat, ki pa sodi v kategorijo saj ni res, pa je naslednji. In to je, opa, tole. Kaj pa je to na fotografiji? Podmornica. No, in to ne kakršna koli podmornica. To je ena izmed štirih podmornic, gre za tako imenovane miniaturne podmornice, ki so bile v času Jugoslavije izdelane v glavnem iz slovenskega materiala in iz slovenskega znanja, slovensko tehnologijo. Torej lahko upravičeno govorimo, da gre za slovensko podmornico. No, in eno izmed takšnih teh podmornic smo tudi dobili v dar nazaj in jo obnovili in danes se nahaja v Muzeju vojaške zgodovine Pivka. Danes so čez to podmornico že zgradili en tak zaščitni paviljon, zaradi tega, da je zunanji vplivi ne škodujejo. No, in ne samo, da jo od zunaj vidite, tudi v njeno notranjost lahko greste in dobite občutek, kakšno je bilo življenje podmorničarjev v eni takšni podmornici. Seveda tudi vse slišite o načinu življenja, o načinu dela v takšni podmornici. Tako, s tem smo obrali vse češnje dol iz torte izpostavljenih zanimivosti slovenskih dinarsko-kraških pokrajin. Ponovno upam, da je bilo res zanimivo, da ste dobili en lep seznam idej, kam, to so morda lahko cilji za takrat, ko se vse stvari v državi normalizirajo, kam vse boste šli, zdaj, ker veste, kaj vse v naši državi je zanimivega zavideti. Do takrat ostanite pozitivni, virus ne bo šel na vas, ker gre na negativne, tako da, če boste pozitivni, bo vse v redu. Srečno do naslednjič!